Lepo pozdravljeni. Milan dekleva, lenča flenča, napitek zoper žalost. Osebi: lenča, bratec. Lenča zdaj trkuje, bratec si zamišljen podpira glavo z obema rokama. Drži se kot kisla repa. Bratec še bolj poklepan. Ej, čemerika, kaj ti je? Davi me. Kdo te davi? Žalost. Črn obup, jaz bi se kar... Zakaj? Ker je tak dan, ker greš v šolo, ker ste vsi tako zaposleni. Premor. Lenča se udari po kolenih. Živim! Ti že mogoče, ampak jaz ne vem. Vem za rešitev. Bratec dvigne glavo. Rešitev? Spravila te bom v dobro voljo. A ja? To bi pa rad videl. Kako? S čudežnim napitkom. Bratec sumničavo. Čudežnim? Ja, poznam recept za napitek, po katerem si vesel in svoboden kot indijanski žrebec. Čakaj. Gre komari, jemlje ven stekleničke in zavitke. Bratec, si prepričana? Lenča razpostavlja stvari pred njim na mizo. Ni vprašanje. Imenuje se krik stoterih sonc. Odpri oči in se čudi. V skodelico nalijemo gruzinski čaj. Dodamo naribano črno redkvico, žličko medu, zelenega popra, cimeta, hrena, mlete paprike. Vse skupaj dobro premešamo in začinimo s kapljico materine dušice in tremi kapljicami žajbla. Vse nazorno izvrši. Tako, izvoli. Bratec previdno počasi nagne skodelico k ustom, izpije dolg požirek. Pljune, skoči v zrak in prične dirjastiti po sobi kot pravi žrebec. Dere se, najbrž hoče priklicati dež. Lenča navdušena. Končno mi je uspelo. Ko sem to storila sošolko na izletu, je padla pod mizo kot spodrezan snop.